Naš večvrstni, večletni, razstavno-programski obširen projekt Štiri elementi se je konec leta 2020 zaključil z razstavo namenjeno zraku. Zrak je prizor, ki ga je Frančišek Karl Remb upodobil na severni steni Viteške dvorane in ta zelo živahen prizor s pticami, z mavrico, z kočijo, z golobjo vprego nas upelje v pomlad in nas pelje tudi naprej, bi lahko rekli, v boljše čase. Tako vam z veseljem v teh časih na ta način predstavljamo tudi naš element zrak oziroma razstavo, ki smo jo tako kot vse do sedaj, se pravi najprej voda, potem element ogen, potem zemlja, sedaj pa zrak predstavljali različni avtorji z različnimi pogledi in vedno z novim načinom pripovedovanja. Rimska Aurora je boginja jutranje zarje in zaščitnica lepega vremena. Apolon, bog svetlobe, sonca in pomladi, moralne čistosti in umetnosti, predvsem glasbe. Apolon, ki nosi ščit z napisom Citus Ventus et nubila pelit, torej kar pomeni hitreje prežene vetrove in oblake, se poklanja Aurori, boginji, ki je vesel simbol prebujanja in zopet najdene svetlobe, tudi tiste, ki jo v deželo prinaša mir. Ignec Marija Grof Atems, naročnik fresk in mecen umetnosti, je po končani 16-letni vojni s Turki, kjer je bil nazadnje udeležen kot vrhovni proviantni mojster slovonske vojne krajine, postal leta 1703 resnični član notranjeavstrijskega tajnega sveta. In prav to je vzrok za slavje, ki ga simbolno nakazuje prizor Apolona za Auroro v golobi vpregi s pticami, ki so prišle od vse povsod, da bi z melodijo ustvarile slavnostno vzdušje. Ob razstavi Štiri elementi, četrti zrak, ta tema, zrak se veže tudi na poslikavo fresk na stopnišču, katerih avtorja sta Kaspar Waginger in pa Franz Ignaz Fluhrer. Izpostavljamo pa del alegorije elementa zraka na freski tega reprezentančnega stopnišča gradu Brežice. In element zrak se ujema torej z orlom, ki je atribut Zevsa, vrhovnega boga v grški mitologiji. Prav osrednji stenski del freske dvoramnega stopnišča predstavlja Zevsa, gospodarja sveta bogov in ljudi, boga neba in vremena, svetlobe, bliska in groma, ki je upodobljen s svojim atributom orlom. Prepričljivo naslikana arhitektura na stropu stopnišča postvarja videz dviganja zemeljskega prostora v nadzemski prostor, kjer se odpre pogled na skupine figur iz antičnega sveta, ki predstavljajo pet čutov. Hermes, to je rimski Merkur s trobento, in pa mladeniča z rogom in violo simbolizirajo sluh, ter angelci, ki pridržujejo vonjavo in dišeče cvetje, simbolizirajo sluh in von, ki sta ravno tako prispodoba zraka. Orel, kralj ptic, pa je tudi atribut evangelista Janeza, ki je upodobljen na freski v kapeli. Orel je hkrati simbol kontemplacije in s tem simbol evangelista Janeza. V ikonografskih povezavah se simbol evangelistov, to orel, vol, lev in angel, ujemajo štirimi elementi, zrakom, zemljo, ognjem in vodo. Vsi štiri evangelisti, Janez z orlom, Luka z volom, Marko z levom, Matej z angelom so upodobljeni na freski zrcalnega oboka grajske kapele, ki je okrog leta 1721 po naročilu Ignaca Marije Grofa Atemsa, tedanjega lastnika gradu, v celoti poslikal Franz Ignaz Fluhrer. Na stropu kapele, zaznamovanem z iluzionizmom Franca Ignaca Fluhrerja s prepričljivo naslikano arhitekturo, je slikar ustvaril videz dviganja zemeljskega v nadzemski prostor z angeli na oblakih k Bogu. Osrednji galerijski prostor Franja Stiploška je seveda posvečen njegovim oljnim delom, različnim vedutam, portretom in tihožitjem. Ob razstavi Štiri elementi, četrti zrak, pa smo pridružili tej zbirki še grafike oziroma risbe, ki se navezujejo na element zrak.
Prvobitni element zrak, ki je simbol poduhovljenosti, je povezan z vetrom in dihom, s časom od sončnega vzhoda do poldneva, s sangviničnim temperamentom, mladostjo in pomladjo. In s pomladjo je povezano tudi rojstvo slikarja in grafika Franja Stiploška, ki je bil rojen 12. maja 1898 v Malinski. Slikar je velik del svojega ustvarjalnega opusa zapustil Posavskemu muzeju Brežice. Najzgodnejša ilustracija iz naše zbirke je naslovnica, nastala za knjigo pesmi za solnc Janka Samca, Stiploškovega osnovnošolskega učitelja iz Brkovelj. Upodobljeno sonce z žarkovjem na črno-belem otisu lesoreza kaže jutranjo zarjo, ki se razliva po obzorju in se z oblaki stapla z morjem. Ko se na gladini vode ves obžarjen dviga bel labod. Sonce, vir svetlobe in življenja ter simbol sreče in veselja, skupaj z belo ptico prinaša sporočilo, manifestacijo elementa zrak. Na občasni večvrstni razstavi je predstavljeno tudi nekaj umetnostno-zgodovinskega gradiva iz lepojske zbirke. In sicer Sveti Mihajl iz konca 17. stoletja, delo neznanega kiparja, ki izvira iz Gutmanstalove zbirke iz Hotemeža pri Radečah, predstavlja nad angela Mihajla v boju z zmajem, kot zmagovalca v podobi viteza s krili. Po krščanskem izročilu je nad angel Mihajl priprošnik umirajočim, saj vsako dušo obišče v trenutku smrti in je da priložnost odrešenja, zato je pogosto upodobljen s tehtnico, s katero tehta duše. Angel s trobento je izvorno iz kapele gradu Orešje na Bizeljskem in je del oltarne celote neznanega kiparja iz 18. stoletja. Izrazito elegantna snovnost telesnih oblik pod rahlo valujočim oblačilom opredeljujejo nebeško bitje z magično močjo, ko izvablja zvoke iz glasbila. Motiv angela s trobento pa je upodobljen tudi na reljefu stajanja mrtvih, iz druge polovice 18. stoletja neznanega rezbarja, ki je ostanek nekdanje prižnice. Motiv poslednje sodbe je bil del obsežnega teološkega programa te cerkvene opreme, ki je vernike opominjal na apokaliptično nevarnost. Sveti duh v podobi goloba na žarkovju, ki je imel mesto na vrhu oltarja, je bil izraz blagoslova v smislu sedmih darov svetega duha. Modrost, umetnost, dar sveta, dar moči, vednosti, pobožnosti in strahu Božjega. Izvor rezbari svetega duha v podobi goloba na žarkovju iz umetnostno-zgodovinske zbirke ni znan, sodita pa med prvo gradivo, ki je prišlo v muzej ob njegovih začetkih leta 1940. Na razstavi Zrak je arheološko gradivo zastopano v vseh štirih sklopih. V prvem sklopu Vdih, kjer govorimo o rojstvu in začetku, je predstavljeno z dvema pozno bronastodobnima amuletoma iz Dobove, ki sta oblikovana v podobi ženske, ki rojeva. Ta podoba je v številnih kulturah, zlasti prazgodovinskih, predstavljala stvarjenje in kozmos. Drugi sklop Izdih, v katerem govorimo o smrti in onostranstvu, je predstavljen s tremi arheološkimi predmeti iz časa rimske dobe. Prvi predmet je steklena žara, v kateri je bil shranjen pepel pokojnika. Drugi predmet je novec, ki so ga pokojniku pridajali v grob, da je lahko plačal brodniku Haronu pot preko podzemne reke Styx, ki je ločevala svet živih od sveta mrtvih. In tretji predmet je oljenka, ki je pokojniku svetila v temi. V tretjem sklopu Oddih, kjer govorimo tudi o glasbi, so arheološki predmeti zastopani z dvema zvočiloma. Prvo je koščena srednjeveška pišavka, odkrita na starem gradu v Podbočju, ki so jo verjetno uporabljali pri lovu. Drugi predmet pa je kragujček, ki je bil značilen element srednjeveške noše. V sklopu, kjer govorimo o romarstvu, imamo tudi predstavljen en arheološki predmet, to je pa drobna ampula, ki je izdelana iz litine kositra in svinca in je predstavljala romarski spominek, ki so ga romari s seboj prinesli iz krajev, ki so jih obiskali. V sklopu prepih, kjer govorimo o podnebnih spremembah, imamo predstavljenih nekaj arheoloških predmetov iz različnih obdobij. Okostje jamskega medveda iz obdobja glacijala,
dve neolitski posodi iz obdobja, ko se je podnebje otoplilo in so ljudje lahko prešli na kmetijski način življenja. Potem pa imamo še par slovanskih uhanov, ki so povezani z selitvami, ki so jih verjetno tudi sprožile podnebne spremembe. No, moj del razstave Zrak je sklop predmetov vezanih na podnebje. Pomemben del podnebja je ozračje, ki ga sestavljajo različni plini. No in podnebje je od nekdaj imelo velik vpliv na življenje na Zemlji. V drugačnih pač podnebnih obdobjih so pri nas živeli drugačne živali, različne živali, recimo megafauna, kot je jamski medved iz Ajdovske jame. Poleg tega pa je podnebje vplivalo tudi na potek človeške zgodovine. Recimo naša civilizacija se stalno naselitvi in poljedelstvom se je razvila v zadnjih 10.000 letih v obdobju stabilnega podnebja imenovanega Holocen. Tudi ob padcu Rima so pač močna podnebna nihanja spodbudila migracije različnih ljudstev, med katerimi so tudi Slovani, ki so prišli na naš prostor v 6. stoletju. Z koncem 18. stoletja pa je človeška civilizacija z začetkom rabe fosilnih goriv za poganjanje ekonomije začela vplivati na okolje in podnebje, da je danes že destabilizirano in zaradi tega razloga so v letu 2019 po vsem svetu vzniknila gibanja, okoljska gibanja, ki opozarjajo na netrajnost gospodarskega sistema, ki temelji na fosilnih gorivih. Pri nas je to gibanje Mladi za podnebno pravičnost. V sklopu teme Izdih predstavljamo epidemije, ki so že od nekdaj stalne spremljevalke prebivalcev Posavja. Ljudje so se najbolj bali kuge, ki so jo enačili s črnimi kozami, jetiko, tifusom, kolero in gripo. Zaradi pogostih epidemij so se začele pojavljati potrebe po bolnišnicah. Prvo so v Brežicah dobili leta 1873, v Krškem pa sta h kakovosti in dostopnosti zdravstvene oskrbe prispevala gospodarstvenika in mecena, zakonca Martin in Josipina Hočevar. Sicer pa so se v preteklosti ljudje najpogosteje zdravili sami s pomočjo zdravilnih zelišč, v začetek 19. stoletja pa še segajo začetki homeopatskega zdravljenja. S fotografskim gradivom in razglednicami v sklopu Oddih predstavljamo najpomembnejša telovadna društva v Posavju – Sokole in Orle. Članstvo v društvu je predstavljalo statusni simbol in je bilo hkrati dokaz njihove slovenske narodne zavesti. Lepa okolica, lepe urejene sprehajalne poti so v Sevnico in v Posavje privabile številne turiste iz tujine, ki so jih domačini imenovali kar Zomerfrišeri. Na razstavi so v sklopu Oddih na ogled še utrinki iz posavskih zasneženih strmin ter razglednice z dveh priljubljenih morskih letovišč z Materade pri Poreču in Bučanja pri Nerezinah. Tja se je vsako leto odpeljalo na počitnice veliko družin iz Krškega in iz Posavja. Na več zvrstni razstavi Zrak, s katero zaključujemo leta 2016 začeti cikel štirje elementi, to je voda, ogenj, zemlja in zrak, smo etnološko dediščino Posavja predstavili v vseh štirih vsebinskih sklopih, ki smo jih poimenovali izdih, vdih, oddih in prepih. Tematsko vsebino vdiha kot začetek vdih življenja, rojstvo, etnološko poleg besedila dopolnjujejo predmeti, kot so lesene nečke, krstno pregrinjalo in krstna odejica. Izdih kot konec, slovo od življenja, dopolnjuje molitvenik o premišljevanju večnih resnic. Tematski sklop prepih obsega spremembe naše sledi in dediščino. Zato smo v besedilnem panoju zračna prepihana dediščina, predmeti in naprave iz posameznih gospodarskih panog, ki so na različne načine povezani z zrakom. Med njimi so pajkl ali veternik, klopotec, čebelni panj in lesa za sušenje lesa. Oddih z etnološko tematiko predstavljeno na panoju Zbori in godbe v Posavju obsega ljudsko in zborovsko petje,
godbeništvo in pihalna glasbila ter ljudska glasbila in zvočila. V oddih smo vključili tudi romarstvo z besedilom in slikovnim gradivom o božjepotništvu v Posavju, kjer imamo več pomembnih, znanih in pogosto željenih ter obiskanih romarskih krajev in cerkva. Delo konzervatorjev, restauratorjev za razstavo Zrak se začne z izborom predmetov, kjer skustosti določimo, kateri predmeti bodo šli na razstavo in kako bodo predstavljeni. Postopek konzerviranja, restauriranja je namreč močno odvisen od tega, kako bo ta predstavljen. Ali bo izpostavljena njegova funkcija, namen, zgodovina ali videz. V konzervatorsko-restauratorski delavnici smo sodelavcem Davorinom Prahom in vodjo delavnice Alešem Venetom konzervirali in restaurirali 45 predmetov za razstavo. Izmed vseh predmetov smo največ časa posvetili konzerviranju in restauriranju polihromiranih kipov. Suh zrak je namreč skrčil leseni nosilec, kar je povzročilo, da se je slikovna plast odstopila od lesenega nosilca, in posledično je barvna plast začela odpadati. Barvna plast, ki je začela odstopati od lesenega nosilca, smo v konzervatorsko-restauratorski delavnici na to lepo utrdili in prilepili nazaj na svoje mesto. Tu moramo upozoriti na to, da se preventivna konzervacija začne že v depojih, kar pomeni, da moramo tudi v depojih zagotoviti ustrezne pogoje za hranjenje umetnin, da se ta čim dlje ohrani. Konzervatorska restauratorska delavnica pomaga tudi pri postavitvi razstavi, a naše delo se tukaj ne zaključi. Vedno moramo opazovati, kaj se dogaja s kipi potem, ko so postavljeni v prostor, kako reagirajo na okolje in ali, če je potrebno, jih dodatno zaščititi. Priimke, povezane z elementom zrak, na tem majhnem, a naravnem in pa kulturno izredno pestrem območju Posavja se pojavlja vse 36 različnih priimkov povezanih z zrakom, ki se pojavljajo v kar 165 krajih po celotnem Posavju. Oziroma, preprosto rečeno, v vsakem tretjem kraju Posavja se pojavlja vsaj en priimek povezan z zrakom. Priimke so seveda lahko z zrakom povezani na različne načine. Lahko so povezani z zračnimi oblikami, pojavi, živalmi ali na druge načine. No, najpogostejši priimki povezani z zrakom Posavja so kos, potem omrzelj, pavlin, golob in pa oblak. Občine, torej tiste občine, v kateri se pojavlja največ priimkov povezani z zrakom, so občina Brežice, kjer se pojavlja 23 priimkov, občina Krško eden manj in pa občina Sevnica 19 različnih priimkov povezani z zrakom. Posavje najdemo tudi 4 kraje, ki imajo svoje imena povezana z zrakom. Dva takšna kraja se pojavljata v občini Krško, dva pa v občini Sevnica. Vsi 4 kraje imajo svoje ime povezano z vetrom, torej naravnim gibanjem zraka, ki nastane zaradi sprememb v zračnem tlaku. Torej, prijazno vabljam, da si pogledate ta del razstave na tem dotikalnem računalniku, lahko pa tudi na naši spletni strani.